Zdravljeni, z vami sem Inka Gantar in danes imam pripravljen, poglejte kaj, hrano. Danes sem bila na sestanku z eno gospo, malo mlajša je od mene in me je spraševala, kako shujšati. In ja, glede na to, da veliko ponavljam v tej smeri in da sem tole knjigo napisala, ko imajo hormoni žur, se mi zdi, da to je že vse jasno, da je brez veze, da ponavljam, da govorim o tem, ampak vidim, da mogoče ona na tej točki, kjer sem bila jaz leta nazaj, ko nisem razlikovala, kje so beljakovine, zakaj rabim beljakovine, zakaj jabolko ni dobra večerja, ali tudi druga stvar, zakaj jabolko sploh ni v redu obrok, kot samostojen obrok, ampak je primeren zgolj kot kombinacija, recimo jabolko, in zraven, ne vem, pesto orehov, tako kot so včasih naši dedki jedli pa babice, ali pa pest mandljev. Tukaj imam namočene mandlje, lejte, sploh pri mandljih, ki so zelo trdi, je pametno, da jih namočimo za par ur, zaradi tega, ker se izloča fitinska kislina. Fitinska kislina v bistvu ščiti kalče oziroma seme pred kalenjem in ko namočimo vodo, se ta fitinska kislina izloči in s tem se potem tudi hitreje ta hranilo vsrka v naše telo, po drugi strani pa fitinska kislina izplavlja jod. Jod je pa ključen mineral za dobro delovanje ščitnice in recimo, če imate leno ščitnico, lahko ste samo utrujeni. Pa vam še nič ne pokaže, ne vem, na preiskavah, da imate težave s ščitnico, ampak samo nimate pravega pospeška in lahko se vam zgodi, da ste neprestano lačni. No, v tem primeru je samo pokazatelj vašega telesa, ej, halo, manjka ti joda. In v bistvu, se pravi, ga ne smemo izplavljati svojega telesa. Druga zadeva, ki je pa pomembna pri tem zdravem prehranjevanju, pa moramo razumeti, da prazen žakelj ne stoji po konci. No in ta gospa je rekla, da je njen oče zlorabljevalec. Ta, ki ji govori, poglej se v špegu, kakšna pa si, taka si kvreča krompirja, pa shujši že enkrat in tako naprej. V osnovi ona, ker seveda ima tudi program njene mame, da ni dovolj lepa, da ni dovolj, si njen oče samo potrjuje to, kar ima ona v glavi, že sama. Ona sama sebe neprestano kritizira in si govori, da ni dovolj in bolj kot hujša, vedno hujša je, se pravi, vedno več ima za shujšati. In poleg tega si je najdla partnerja, ki je zelo dober, ampak je ljubosumen. In ona je preveril, s kom si na kavi. In ona je razlagala vse. In se boji iti na kavo, tudi s prijatelji, zaradi tega, kar se boji njegove jeze. Ja, lejte. Kot zunanji opazovalci lahko hitro rečemo, ja, pa ne, naredi red, pa kje je problema, očetu naj pove, sebe naj pogleda v špegu, partnerju naj pove, da tako pa se ne gre, ampak, ko si pa v tej godli notar, pa ni tako enostaven. Dokler imamo sami mnenje o sebi, da nismo dovolj lepi, da si zaslužimo kazen, da nam ne pripada užitek, ne nazadnje, ne, ker tudi uživanje hrane je užitek skozi usta, ne. Se pravi, če meni ne pripada užitek, dokler tega ne počistim, bom vedno imela občutek, da se moram kaznovati, če sem pojedla nekaj, kar je pa dobro. Naslednja zadeva, jasno postaviti pol meje očetu, ampak dokler ta gospa pri sebi ne bo počistila vse te podzavestne programe, da ni dovolj, toliko časa pač meje ne moramo postaviti. Do takrat se lahko z ljudmi, ki pritiskajo na nas, samo kregamo in drugače odreagiramo, ko pa počistimo svoje programe, ko rečemo dovolj. Veste, eno je se zaletavati nekam ali pa postaviti mejo in reči dovolj. No, ampak dober, danes ne bomo toliko o podzavestnih programih v povezavi s hujšanjem govorili, ker toplo vam priporočam, vzemite v roke knjigo, ko imajo duše žur, ampak bomo govorili bolj tehnično, kako se staviti recimo popoldansko malco ali pa dopoldansko malco,
da imamo ogromno energije, da se dobro počutimo in predvsem, da čez 2 ure ne pademo dol. No, jaz sem zdaj tukaj iz našega hladilnika par stvari pobrala in sicer prva stvar, kar sem danes tej gospe razlagala o beljakovinah in sem ji govorila o tem, da je potrebno, da je beljakovine pri vsakem obroku in ja, lejte, mandlji, orehi, sploh mandlji, imajo najboljše razmerje med kalcijem in magnezijem in so res odlično, odlično živilo, ki imajo ogromno beljakovin v sebi. Tako da v glavnem, mandlji, res vam priporočam, začnite jih uživati, zdaj kako jih namočite. Zvečer, preden greste spat, date eno pest mandljev v kozarec vode in zjutraj to vodo potem odlijete. Lahko jih potem date na peki papir pa posušite, lahko, pa kar take, mokre, date v en kozarec in jih nesete sabo v službo. In imate že pripravljeno, no rečemo tako, pol obroka, pol mini obroka. Lahko samo mandlje jeste za malco, lahko pa še kaj zraven, brez slabe vesti. Recimo, dopoldanska malca bi bila lahko zraven, recimo ena banana. Banana vsebuje kar precej sladkorja in ima glikemični indeks okrog 60. Medtem kot mandlji imajo samo 15. In zdaj, če mi iščemo tukaj srednji glikemični indeks, vse to sem opisala v knjigi, ko imajo hormoni žur, ampak zdaj vam bom tako na hitro razložila. Se pravi, 60 plus 15 je to 75 deljeno z 2 živili. In zdaj, če mi to razdelimo na 2 dela, pride koliko to 75 deljeno z 2 je 37,5. Lahko se zgodi, če ste zelo občutljivi na sladkor, da boste v tem primeru še vedno lačni. Če boste pa poleg tega popili še en deci jogurta, jogurt ima ravno tako glikemični indeks 15, se pravi imamo 15 plus 15, plus 60, to pride 90, 90 deljeno s 3 živila je 30 in to pomeni vse, kar je tam do 30, je za hujšanje. Se pravi, več je manj. Več kot pojemo, da kombiniramo teh živil skupaj, bolj sigurno sladkor ostaja v ravnovesju. Zdaj lahko je tudi dopoldanska malca, recimo, vzamete, ne vem, tle imam 5 marelc. Marelce imajo glikemični indeks okrog 30, tudi slive imajo okrog 30, grozdje mečkan več, odvisno koliko je pač zrelo, grozdje ima tam okrog 35 do 45, In spet, če kombiniramo zraven mandlje, pogledajte, marelice 30, mandlji 15, je to 45 deljeno z 2 živili, kaj nastane? 45, se pravi 20, 23, 22 pa pol. Absolutno zahujšanje. Ali pa recimo ameriške borovnice, ali pa maline, ravno tako, to imajo še manj sladkorja vseb. No zdaj le jeseni, ko so hruške, tudi jabolka. Jabolko ima glikemični indeks okrog 30. In za tiste, ki smo občutljivi na sladkor, samo jabolko ima že preveč sladkorja vsem. Se pravi, spet, če kombiniramo z mandlji, je to 30 plus 15, 45, deljeno z 2 živili, malo čez 20 pride. Se pravi, sladkor ostaja v ravnovesju. Zdaj za vse tiste, ki pač ne boste vsak dan jedali mandlje zraven, lahko recimo kombinirate tudi sir, kos sira, pogledajte, jaz to je moj obrok recimo. A vidite, kakšen zajeten kos sira, res pa je, da je to lahki sir. Tole je recimo lahki jošt in če bi recimo pojedla za dopoldansko ali popoldansko malco sir in banano, imamo tukaj 60, plus sir pa nima nič glikemični indeks, oziroma ima glikemični indeks 0, ker je to beljakovina in maščoba, ne? Se pravi, je to 60 deljeno z 2 živili, nastane 30, se pravi, je za hujšanje. Še boljš kombinacija, sploh za popoldanski obrok, pa je, pogledajte, to pa še dober je, da na o tem mislim, da recimo pojem skodelco oliv, lahko je to tudi večerja, skodelco oliv, zraven pojem en kos sira. Verjemite mi, od tega sem sita kot boben. Če še nisem sita, lahko brez slabe vesti pojem še pest mandljev. No in zdaj taka kombinacija, dajmo zračunati glikemični indeks, se pravi. Nič plus 15 plus 15. 30 deljeno s 3 živila
pomeni, da ta obrok ima glikemični indeks okrog 10 in je absolutno za hujšanje. Pa pogledajte, koliko sem pojedla. Skodelca vliv, pol kozarca mandlov, pa en velik kos sira. Poglejte, toliko pač ješ, ne da stradaš. No in zdaj pogledajte, sploh za olive. O olivah sem že govorila, ampak ne bo odveč, če še enkrat ponovim. Olive vsebujejo, pogledajte, A vitamin, ki je za vid, D vitamin, ki je za kožo, za imunski sistem, tudi za hormonsko ravnovesje. E vitamin, ki vpliva na prekrvavitev, deluje tudi na hormonsko stanje za ženske, ki imajo krče med menstruacijo, za ljudi, ki imajo meglo v možganih. Dejstvo je, da oliva sama po sebi spominja na žleze, ki jih imamo mi v možganih. In zdaj, če gledamo, da točno na to delujejo olive, na žleze v naših možganih in dobesedno ščistijo vse te težke kovine iz naših žlezov v možganih in dejansko lažje razmišljamo. Potem je noter železo, ki deluje na dobro kri, sploh v kombinaciji z bakrom. In če bomo zraven pojedali recimo zraven oliv še kos sira, da dobimo vitamin B12, je točno to, kar potrebuje naše telo za dobro kri. Potem je noter kalcij, ki je za razstrupljanje telesa, kalcij je za kosti, tudi za možgane, za kri, kalij odvaja vodo iz telesa in je proti zastajanju tekočin v telesu. Za tiste, ki imate celulit, je v bistvu so olive prav zakon, kar preprečujejo zastajanje vode v telesu. Pa lepa noter še magnezij, ki je proti krčem v mišicah, ki deluje tudi proti možganski megli. In zdaj, če gledamo, da točno magnezij je pa vžigalca v celici za odvečno maščobo, v bistvu kuri maščobo. Jaz sem pa te gospe danes razlagala prav o tem, da če si predstavljamo, da imamo to maščobo, ki jo imamo za skurt, da je v bistvu kot en kup. Eni rečejo, ja, mehem bolj pozitiven misel. Lejte, jaz če imam nekaj za skurt, pa samo razmišljam, užgi se, se ne bo zgodil nič, je nemogoč. Dejstvo je, da je straba bo žigalco. Nekateri pravijo, da je treba več športati. Zdaj, ljudje, ki pretiravajo športom, te ljudje zlorabljajo svoje telo, mogoče ga najprej zlorabljajo s hrano, potem ga pa še s športom. In v osnovi imajo program potreba po zlorabi. To počistite z zdravilno molitvijo dekodiranja. No potem naslednja stvar pa je, se pravi, da je ta vžigalca v celici za odvečno maščobo, je pa C vitamin, B vitamin in magnezij. No tako, pa naprej vsebujejo olive mangan. Mangan je pa v bistvu kofaktor pri presnovi beljakovin, ogljikovih hidratov in maščob. In dobesedno je spet ena zadeva, ki vpliva na kurjenje. Zanimive raziskave prav z manganom so pokazale, da recimo ljudem, ki manjka mangana, so bolj podvrženi sladkorni bolezni, se pravi imajo večjo željo po sladkem, vpliva na plodnost in predvsem jih bolijo sklepi, ker vpliva mangan, pomankanje mangana na obnovo oziroma če imaš pomankanje mangana, nimaš obnove hrustanca in potem te sklepi bolijo in se ne moreš gibati in v bistvu si vedno bolj pač človek zastane. Ne? Zanimiva raziskava, ki so jo delali, je sicer v Ameriki, 30 dni so dajali za prostovoljcem od 18. do 65. leta po 20 oliv na dan. In sicer po 30 dneh rezultati so pokazali, da za 1,7% se jim je zmanjšala maščobna obloga, se pravi maščobna masa se jim je zmanjšala in za 1,39% so imeli več mišične mase pri nespremenjeni prehrani in pri nespremenjenem stilu življenja. Tako da v glavnem dobre maščobe delajo čudeže. No, zdaj pa lejte, če k temu dodamo še omega-3 maščobno kislino, če k temu mogoče dodamo še, ne vem, jaz v tem primeru bi seveda vzela formulo 4, formula 4 vsebuje krom, dejansko telo se uravna na normalo in začne pač kurt odvečno maščobo, in telo se dejansko samo preoblikuje.
No, naslednja stvar je pa pomembna, da gremo dovolj zgodaj spat in da spimo, več kot spimo, da se dela rastni hormon nas pomlajuje, rastni hormon topi odvečno maščobo in v glavnem rastni hormon je tisti, je krivec za to, da lahko kljub letom zgledamo dobro. No, zdaj, če jaz sebe gledam, na konc koncev to, kar jaz učim, to delam, pri mojih 51 letih, ja, jaz se dobro počutim v moji koži in vse to, kar vas učim, to jaz sama delam. Ni nekaj, da učim eno, delam pa nekaj druga in poglejte, za vse tiste, ki se še učite tole abecedo zdravega prehranjevanja, ko imajo hormoni žur rumeno poglavje, tukaj noter so jedilniki, tukaj noter so preprosti recepti, ta načrt je tak, da lahko vsak temu sledi, to ni nekaj, da morate za sebe kuhati in vam povem, da rezultati, v osnovi, kar dobivam na dnevni bazi neke povratne informacije, ki rečejo, a veš, da sem shujšala, a veš, da sem začela delati na sebi, a veš, da se je nekaj spremenil, pa ne samo s shujšanjem, recimo tudi tale prvo poglavje, ki je povezano z ljubeznijo do sebe, včeraj mi je ena mlada punca rekla, je rekla, zdaj sem pa prebrala tvojo knjigo, je rekla, a veš, da sem vam bila rada. Joj, kaj ne rečem, a ni to lepo, da dekle pri 19 letih se uči to, kar sem se jaz mogoče šele pri 43 učila. Wow, to je nekaj, nova generacija žensk raste, ki se imajo bolj rade, ki imajo nov program, nova generacija žensk raste, ki imajo popolnoma drugačen pogled na svet, kot smo ga mogoče mi imele in ja, svet se spreminja. In poglejte, ko bojo ta dekleta, ki se zdaj že znajo ceniti, imele svoje otroke, ti otroci ne bojo obremenjeni z njihovimi sodbami, strahovi, programi, dediščino družine, ampak bojo v bistvu res neobremenjeni, kako ne rečem, brez izvirnega greha, ne? Ker ta izvirni greh je naš pečat nas in naših prednikov na naših otrocih. Tako da, ja, to je današnje sporočilo, mogoče še eno sporočilo, da vidimo boginje. Kaj nam govorijo boginje za vse tiste, ki se obadate z odvečno težo? No pa da vidimo, kaj nam govorijo boginje? Ištar je spet prišla. Meje je treba postaviti. Ljubite se dovolj, da boste rekli ne tistim, ki od vas zahtevajo vaš čas in vašo energijo. Treba se imeti bolj rade, boste videli, življenje vam bo potem vrnilo čisto, čisto vse. Tako da, uživajte. Ne vas ima življenje rado. Tole, kar slište od zadaj, je na štobi, očitno je nekdo na vratih. Tako da, uživajte.